Svetnice in svetniki občine Braslovče so se sestali na tokratni že 21. redni seji. Župan Tomaž Žohar je na dnevni red uvrstil 12 točk. Uvodoma so prisluhnili direktorju javnega komunalnega podjetja Žalec magistru Janezu Primožiču, ki je predstavil vzroke za povišanje cen njihovih storitev. Za povprečno stanovansko hišo bo cena na položnici višja za 2,36 evra, kar je slabih 5% več kot dosedaj. Več časa so namenili predlaganemu rebalansu proračuna za letošnje leto. Ker so se planirani prihodki povišali za slabih 3,9 milijonov, odhodki pa za skoraj 3 milijone evrov, je bilo potrebno rebalans uravnotežiti. Po besedah župana je največja sprememba na prihodkovni strani, saj je občina v mesecu marcu dobila nakazilo v višini 911 tisoč evrov in sicer po sklepu vlade za že izveden prizidek k osnovni šoli Braslovče. Računajo še na nepovratna sredstva za izgradnjo športnega parka Braslovče, ki po projektantski oceni znaša 2,5 milijona evrov. Načrtujejo tudi, da bodo uspešni pri pridobitvi 450 tisoč evrov nepovratnih sredstev za izgradnjo kanalizacije na levem bregu reke Savinje v Letušu. V načrtu imajo še več investicij, med katerimi je tudi ureditev zdravstvenega centra. Vse naštete predloge so svetniki potrdili, prav tako tudi predlog povišanja cen socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu, ki ga izvaja dom Nine Pokorni z Grmovja. Ob občinski subvenciji v višini 70% bo s 1. marcem cena ure na delovni dan znašala nekaj več kot 4 evre. Občinski svet se ob koncu seje seznanil še z odprtim pismom Združenih civilnih inicijativ Spodnje Savinjske doline v zvezi z neprimernostjo trase avtoceste 3. razvojne osi med Velenjem in Šentrupertom ter sprejel sklep, s katerim so 10 tisoč evrov namenili za pomoč ljudem v Ukrajini.